Pozdravljeni. Danes bi vam želela predstaviti, kako je mogoče s Smart Notebook programom pripraviti interaktivno poučno igro. Predvsem na daljavo je včasih to za nas izziv. Pa tudi v razredu, kadar želimo vključiti v igro gibalno oviranega otroka, ki s težavo premika figurice, meče, kocko enakovredno kot vrstniki. Za interaktivno igro potrebujemo interaktiven element, lahko je to kocka, kolo in tako dalje, sicer pa program ponuja še druge že pripravljene aktivnosti za spodbujanje igre. V galerijo vpišemo besedo Interactive ali Cube in povlečemo izbran element na podlago. Tukaj lahko ob pritisku na ta kolešček kocko poljubno oblikujemo. Ji dodamo vsebino, ki jo z učenci želimo utrjevati. Jaz bom danes brala spodbujanje fonološkega zavedanja z iskanjem rim. Izberem polje za besedilo in namesto črk vpišem rime. Suha, osa. Pravzaprav pišem besede, na katere bodo otroci iskali rime. Pest, krava, figa in nos. Po želji lahko kocki spremenim barvo. Ko zaključim s svojim urejanjem, ponovno stisnem na kolešček. Kocko lahko tudi poljubno povečam. In sedaj otrok ob kliku nanjo kocko zakotali. Pri otroku z gibalno oviranostjo je tu priporočljiva uporaba zaslona občutljivega na dotik ali prilagojene miške, če ne zmore uporabe navadne miške. Otrok prebere besedo figa in poskusi poiskati prvo rimo, ki se mu porodi. Štriga, miga. Osa, bosa, suha, muha in tako naprej. Lahko pa kocke uporabljamo za urjenje tudi drugih spretnosti, na primer številskih predstav, če napišemo števila. Lahko tudi oblikujemo dve kocki, eno s pikami, drugo s števili in otrok primerja, ali je simbol za število enak, kot je predstavljena količina s pikami. In tako naprej. Lahko pa tudi z enostavnim klikom oblikujem povsem enaki kocki. Na primer, zdaj bom uporabila tole tradicionalno kocko s pikami, dodala neko drugo barvo, po možnosti tako, ki je otrokom všeč, in stisnila tukaj količino 2. Zaprem s koleščkom. In otrok sedaj ob kliku zakotali obe kocki. In tukaj se lahko utrjujejo številske predstave, primerjanje števil med seboj. Katero količino prikazuje pika? Tukaj 1, tukaj 3. Kolikšna je razlika med njima? Razlika je 2. In tako naprej. Igra je že dolgo opevano zelo učinkovito sredstvo pri pouku, ima izredno motivacijsko vlogo pri otrocih in upam, da vam ta posnetek pride prav tudi pri poučevanju na daljavo.